domovino. Tu smo branili domovino, kjer svet je soncem obsijan, tam prekmurska je ravan. Proti morju pa snežnik, gora večna in branik. Preko Krasa, preko Istre, oljka raste, Trs rodi. Vse do Trsta in Tržiča rod slovenski še stoji. Vrtinec časa ni izbrisal nič od čara teh lepot. Večno lepa, večno naša, iz roda v rod gre tvoja pot. Grobovom dedov spoštovanje in sovragov kljubovanje. Buči morje, rjovi burja, vihar razsajaj prek dolin, kakor skala zvest in trden zate bil se bo tvoj sin. Kjer reke so smaragdne, rosa jutra biserna, kjer lipe so cvetoče, obzorje brez meja, to je domovina moja, to je vrt sveta, v glas zvonov rojena, dana od Boga. Ne vrakle sosed.
Spoštovane slovenske demokratke in demokrati, cenjeni gostje ter predstavniki medijev, dragi prijatelji v dvorani in pred televizijskimi sprejemniki. V veliko čast nam je, da vas lahko pozdraviva na slavnostni akademiji v počastitev 31. obletnice Slovenske demokratske stranke, ki je bila ustanovljena 16. februarja 1989 v Cankarjevem domu v Ljubljani. Jutri bo torej minilo natanko 31 let od tistega mrzlega februarskega dne, ko je Slovenija stopila na pot normalnosti, skupaj s takratno sopotnico, mesec dni starejšo, Slovensko demokratsko zvezo, je orala ledino proti slovenski samostojni državi, proti svobodi in demokraciji. V treh desetletjih se je Slovenska demokratska stranka prekalila in prevetrila ter dokazala, da je sposobna preživetja in napredka tudi v najbolj vihravih časih. Člane Slovenske demokratske stranke odlikujejo potrpljenje ter predanost in zaupanje v vrednote slovenske pomladi. Smo kot velika družina med seboj povezani in odlično organizirani. Velik del te naše velike družine živi v Prekmurju, zato smo veseli, da letošnjo 31. obletnico obeležujemo prav v Murski Soboti. Prek širne ravnice, prek murskih livad, štorklje letijo, okras rosnih trat. Prisluhnil sem vetru, goričkih hribov, kliče me k sebi, spet kliče domov. Beseda prekmurska, težko jo razumeš, če od rogoci in tam ne domuješ. Je pristna, vesela, njim razumljiva, iz besed je stoletja postala igriva. Verzi neznanega avtorja povedo vse o tej čudoviti pokrajini ob Muri. Domovina štorkelj in pojoče prekmurske govorice je dežela delovnih in toplih ljudi, katerih kultura in duša sta polni melankolije in romantike. Veliko naših članov je raztresenih po 27 občinah te skrajne severovzhodne Slovenije, vse pa med seboj povezuje predsednik Pomurske regijske koordinacije in predsednik mestnega odbora Murska Sobota, gospod Karlo Šoš. Spoštovane članice, spoštovani člane, dragi prijatelji in ostali dragi gosti. Zelo me veseli, da vas lahko pozdravim tukaj v Murski Soboti, na naši slavnostni akademiji ob 31. obletnici ustanovitve Slovenske demokratske stranke. V posebno čast me, da lahko med nami pozdravim predsednika Slovenske demokratske stranke, gospoda Janeza Janšo, s svojo soprogo. Poslanke in poslance v Državnem zboru Republike Slovenije, poslanko in poslanca v Evropskem parlamentu, državne svetnike ter vse ostale funkcionarje, člane izvršilnega odbora in vseh forumov. Zelo me veseli, da lahko danes tukaj ta pomembni dan praznujemo v Murski Soboti. To gre za hvala predvsem vodstvu stranke, da so se tako odločili. Gospod predsednik, vam želim obilo uspeha pri formiranju nove koalicije in nove vlade za bodočnost naše domovine. Naj vas Bog blagoslovi. Hvala lepa. Lepa je zima, kot pravljica snežna. Božja poletje prek vonja livad. Pisanih barv jesen je deležna. A najbolj očara slovenska pomlad. Ta nam na novo je upanja vlila, šla skozi viharje nabrušenih kos, vetru sprememb je razširila krila in izklesala brezmejni ponos. Pomlad ne zamuja, pomlad vedno pride.
ko čakaš nestrpno odprtih jo rok. Počakati se splača, saj več ne odide. Po svetlih poteh njen odpeljete tok. In ta najde ročbo in naj ne omaga, ker sad je poguma in upanja sad. Predraga je cena bila nje, predraga. Zato verjemimo v slovensko pomlad. Spoštovani gosti, dragi prijatelji, prisrčno vas pozdravljam v imenu Demosa, Združene slovenske opozicije. Potrebujemo našo državno suverenost, zato moramo uveljaviti samostojno Slovenijo, neodvisno Republiko Slovenijo. Kaj bi k temu sami dodali, morda vaš življenjski moto? Mogoče je povedati samo naslednje. Temeljito je potrebno vsako stvar premisliti, relativno malo govoriti o tem in odločno izvajati. To zveni nekako politično in bi rekel, da nekako tudi ustreza temu, kako jaz gledam na stvari. Izkušenj imamo dovolj, nabirali smo jih stoletja in predvsem zadnja desetletja. Zdaj je konec tem, ne gremo v nobene kompromise več. Mi bomo postavili svojo lastno državnost in da začnemo končno enkrat živeti kot normalen narod v normalni Evropi. Jugoslavija ni več. Gre za Slovenijo. Moramo ostati ponosni in pogumni. Osnovnih odločitev ne bomo preklicali. In ne smemo preklicati, tudi ne bomo preklicali. Nesporno je, da je koalicija Demos dosegla večino točk svojega predvolilnega programa, zlasti uspešno tiste, ki zadevajo osamosvojitev, suverenost in mednarodno priznanje Republike Slovenije, kar ustvarja pogoje tudi za uspešnejše gospodarjenje. Ja, za Božjo voljo, komu sem jaz kaj naredil? Vsi so lulali 10 let po meni. Kaj sem jaz dobival v pismih in tako naprej, ne bi raje razlagal. Vse ni važno. To je pač v politiki verjetno nekje normalno. Ampak komu sem jaz kaj naredil? Nekateri so prispevali k temu, da so meni 7-8 let življenja odzeli. So prispevali k temu, da so me mlatili v zaporu. Jaz tega ne omenjam. Ste me sprovocirali, da grem med te osebne reči. In jaz sem revanšist.
Dobrodošli v konferenčni sobi dr. Jožeta Pučnika v Evropskem parlamentu. Slovenski demokrati se vedno s posebnim spoštovanjem spominjamo dr. Jožeta Pučnika, očeta slovenske države, prvega predsednika koalicije Demos in osrednje osebnosti slovenskega političnega življenja. Brez njega bi bila današnja Slovenija bistveno drugačna. Njegova trdna volja, osebna hrabrost in neizmerna notranja moč so bili v ključnih trenutkih ustanavljanja slovenske države visok in močan svetilnik, ki je kazal novo pot v pravo smer. Dr. Ivan Štuhec je o njem dejal, kakor je Janez Evangelist Krek popeljal Slovence iz monarhistične družbene ureditve v začetke slovenskega parlamentarizma, tako je Pučnik s svojo odločnostjo prispeval k temu, da smo se iztrgali iz komunističnega totalitarizma in podivjanih nacionalizmov na Balkanu ter postavili temelje sodobni demokratični slovenski državi, ki suvereno stopa v svetovne povezave. Dr. Jože Pučnik bi letos praznoval 88. rojstni dan. Ob tej priložnosti pozdravljam sina dr. Jožeta Pučnika, Gorazda Pučnika, ki je tudi danes med nami. Ponosni na Slovenijo, na svojo domovino bodimo. In ponos naj prežene zlo sivino. Kdorkoli bi želel nam ponos do dna steptati, ne spuščajmo ga blizu, pustimo ga pred vrati. Kdor ljubi domovino, njega so nameni čisti, ker puščica v srce nikdar ne pade iz koristi. Kdor hrani z domoljubjem se, na sonce gre iz sence. Že ve nekdo tam zgoraj, kam je dal živet Slovence. Ker takih krajev ni drugod, kot naše so doline. Najlepši so vrtovi skriti v nedrih domovine. In ko začne srce razbijati v taktih iz zdravljice, takrat spontano pade kakšna solzica na lice. Imamo jo, a ni bila nam, bratje, podarjena. Zato negujmo jo, ker dana domovina nam je ena. V belo, modro, rdeče sem spletel pesem v Rimo. Ponosni na Slovenijo, ponosno ostanimo. Vsi demokrati, strnimo vrste, zdaj gre za nas. Sramo obrami, stopimo skupaj, za domovino vzdignimo glas. Kdor zataji srce domovine, pogubo je rodu vseh dobrih ljudi. Sveta ljubezen do zemlje slovenske, na svoj do zmage okove zdrobi. Šipela Slovenija, zastave zmage živi krajo. Šipela Slovenija, prišel je dan za slavo. Šipela Slovenija,
gradov naših vrlin, ne sledite jim zvesto, pa končno ponosno, prihodnost je za te v Sloveniji. Živela Slovenija, zastave zmage živi krajo, živela Slovenija. Pozabim je, se potiho dobro vem, da odpre srce. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Ko je duša polna ran, mi zdravilo da. Za Slovenijo živim, za me je edina. Kot pisem polna rim, moja domovina. Za Slovenijo živim, saj sem njen otrok. Čustva z njo se potopim, je moj smih in jok. Starša govor, če bo šla od tud, vidi tu te čakava, tu živi tvoj rod, kjer se Jadran z Alpami spleta v Maurico. Tam ljudi zaljubljeni smo v Slovenijo. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Duša polna ran, mi zdravilo da. Za Slovenijo živim, za me je edina. Je kot pisem polna rim, moja domovina. Za Slovenijo živim, saj sem njen otrok. Čustva z njo se potopim, je moj smer. Thank you.
potopim je moj smih i jok. Na svetu je veliko narodov, ki nimajo svoje težave. Zato smo slovenski demokrati na svojo toliko bolj ponosni. Zavedamo se potencijala, ki smo ga dobili z osamosvitvijo. Slovenija je naša domovina, druge nimamo in zato se bomo za njo borili do konca. Spoštovani, predsednik Slovenske demokratske stranke, gospod Janez Janša. Hvala lepa, hvala lepa. Ste aplavz pride na koncu, sem že hotel oditi. Ne? Ampak najprej sem skupaj lepo zdrav. Obhajamo 31. rojstni dan naše velike družine Slovenske demokratske stranke, stranke Slovenske pomladi, Slovenske demokratizacije, Slovenske ustavnosti in Slovenske evropske poti. Stranke dr. Jožeta Pučnika, stranke Franceta Tomšiča in stranke, ki po Cankarju vidi narod, zato tudi narod vidi našo stranko. Hvala za udeležbo vsem, še posebej tistim veteranom naše 31 let dolge skupne poti. Hvala tudi moji ženi, ki je prišla kljub nočnemu dežurstvu. Hvala lepa. Pred enim letom smo obhajali okroglo obletnico, 30. rojstni dan. Bili smo še pred enimi volitvami, danes praznujemo pravzaprav po treh dobljenih volitvah. Praznujemo pa žal tudi po več kot letu izgubljenih priložnosti za Slovenijo. In te priložnosti so bile izgubljene predvsem zaradi nespametnega, nerazumnega, lahko bi rekli, rasističnega izključevanja. V tem času so ostale nenaslovljene težave mnogih. Pred nekaj tedni je ugledni evropski časopis Financial Times objavil veliko prilogo o demografski sliki Evrope. Daj, tej sliki Evrope je Slovenija narisana kot država z največjimi dolgoročnimi demografskimi tveganji. Niti nismo zasledili v slovenskih medijih nobenega povzetka te analize niti pri vladi, ki zdaj sicer opravlja zgolj še tekoče posle, nismo zasledili nobenega resnega ukvarjanja s to temo. Kljub temu, da smo na to opozarjali. Hvalevredna je bila okrogla miza, ki je organiziral predsednik države na to temo, ker je bilo veliko, ne samo pametnega povedano, ampak predstavljene tudi nekatere rešitve, žal so tudi to slovenski mediji več ali manj spregledali. Tako da vprašanja, ki so bila odprta pred enim letom, so odprta še vedno, nekatera so še bolj pereča, od dolgotrajne oskrbe starejših, odseljevanja mladih, ob hkratnem pomankanju delavcev v slovenskem gospodarstvu, birokratska navlaka se je v tem času prej povečala, centralizacija je večja, tisti, ki se vsak dan vozimo v Ljubljano, ne, stojimo v kolonah in zjutraj in popovdne oziroma zvečer, če je kakšno nesreče tudi po noči. Danes ne samo, da ne moreš v realnem času iz katerega koli dela Slovenije v Ljubljano, ne moreš niti mimo nje.
in to mimo mesta, ki ima 240 tisoč prebivalcev, ampak van se vozi vsak dan na delo skoraj 140 tisoč ljudi. Vsako leto je Slovenija bolj centralizirana, kar v zadnjem času seveda ne škoduje samo pokrajinam, kot je Prekmurje, škoduje tudi Ljubljani, ker se duši v prometu, kljub temu recimo stanovanski sklad gradi stanovanje v Ljubljani, kjer je gostota itak velika, kjer so številni problemi nerešeni, poleg tega pa so cene teh stanovanj tam še enkrat više kot recimo v Murski Soboti, v Mariboru, Notranjskem, na Dolenjskem ali kjerkoli drugod, kjer so tudi boljše možnosti za kvalitetno življenje. Tudi problem, na katerega smo opozarjali pred enim letom, se pravi povečevanje delitev brez osnove na prvorazredne, na drugorazredne. Težko rekli, da je danes kaj manjši, še osebej v zadnjih tednih ponovno spremljamo ta šlager. Stanje v zdravstvu, težko rečemo, da je boljše po enem letu. Svet se danes sooča z nevarnostjo pandemije. Nekaj dni nazaj smo prebrali v časopisju, kako je slovenska vlada poslala na Kitajsko 1,2 milijona zaščitnih mask. Hvala vredna solidarnostna gesta. Samo upamo, da je kakšnih 2 milijona ostalo tudi za Slovence. Kajti, če spremljate kaj dogajanje okrog nas, vse države po svetu ustanavljajo krizne štabe, Svet za nacionalno varnost se staja na to temo, to je neka grožnja, ki jo z nekimi klasičnimi sredstvi ne da obvladati, treba se na to pripraviti. Pri nas žal ne opazimo ničesar takšnega. Edina seja, ki je bila na to temo, je bila seja odbora za zdravstvo v državnem zboru, ki je bila sklicana našo zahtevo, mediji pa so jo seveda zamolčali. Zdaj, kako to spremeniti? Slovenska demokratska stranka je doslej za številne volitve, za tiste, na katerih smo zmagali, to za nekatere prej, predstavila celovite programe. Če bi se uresničevali, bilo stanje bistveno boljše. So se nekatere stvari izboljšale, ampak to je v glavnem posledica rutine in tam, kjer je šlo za kvalitetnejše premike naprej, predvsem trdoživosti slovenskega gospodarstva. O tem, kako naprej, mislim, da najlažje povem, če citiram zelo kratek stavek našega sodelovca v zadnji naši vladi, gospoda Tomaža Štiha, ki je ob medijskih poročilih, kako se je sestal, mislim, da Forum 21 in razpravljal o viziji Slovenije, zapisal naslednje. Ljudje mnogo vizionarijo o Sloveniji, pa ni treba, Dovolj je, da si vsak Slovenec lahko ustvari dom, da mu ostane večina zasluženega, da ima dostopno kvalitetno zdravstvo in otroci šolstvo, varno starost in da živimo v miru in svobodi. Sem že dolgo v tem političnem prostoru, pa moram reči, da bi težko citiral kakšen bolj zgoščen stavek o tem, kaj Slovenci potrebujemo. Zdaj, ten stavko je več ali manj skoncentrirano vse tisto, kar smo si želeli, ko smo glasovali za samostojno Slovenijo na plebiscitu. Skratka, ni treba komplicirati. Rešitve so relativno enostavne. Samo, če nečesa nočemo rešiti, potem stvari zakompliciramo, sprejmemo še 10 zakonov na isto temo, pa še 100 podzakonskih predpisov, ustanovimo komisije, ki proučujejo na koncu se denar porabi, zgodi se pa ničesar. Zdaj, prvi aksiom za napredek v moderni družbi, za večjo blaginjo, je ustvarjanje pogojev za trajno gospodarsko rast. Na ničemer drugem ni možno temeljiti realne blaginje kot na gospodarski rasti. Na tem, da pač ustvarimo več. V Slovenski demokratski stranki smo v zadnjih 2 mesecih organizirali
pogovore z gospodarstveniki, s podjetniki, tudi z drugimi odločevalci v posamičnih lokalnih okoljih oziroma v slovenskih regijah. Na 15 takšnih pogovorih je ne sodelovalo z udeležbo, ampak govorilo več kot 500 slovenskih podjetnikov. Govorilo, ne, se pravi, so lahko predstavili svoje probleme, svoje dosežke in tudi predloge. Z kolegom Borutom, našim generalnim sekretarjem, s katerim so bili na vseh teh srečanjih, so dobila natančno rentgensko sliko slovenskega gospodarstva v tem času. Prav vse panoge so bile tam, vsi problemi, lahko vam naštejem po vrsti, kaj tare vse gospodarstvenike v državi, kaj tare gospodarstvenike v posamični slovenski regiji. In tudi iz tega je možno potegniti sklep, da rešitve, ki jih potrebujemo, niso nič posebnega. Ne. So samo rešitve, ki delujejo, ne, ki so preizkušene v življenju številnih drugih modernih držav. Nobene Amerike ni treba odkrivati, nobene tople vode izumljati. No in na teh pogovorih beseda je nanesla tudi na širše dogajanje v slovenski družbi. Gospodarstveniki nimajo sicer veliko časa, ampak včasih gledajo kakšen prenos, kakšne seje iz slovenskega parlamenta. Skratka, beseda je tekla tudi o širših zadevah in ugotavljali smo, da danes v Sloveniji obstaja predvsem ena temeljna delitev na dve politični rasi. Prva misli, verjame in deluje v skladu s tem, da denar raste na drevesu in druga ve, da je treba denar zaslužiti. To je temeljna delitev v Sloveniji, iz katere izhaja tudi veliko konfliktov, ki v javnosti ali pa v medijih potem dobivajo druge barve. Torej, poleg tega, da v prihodnosti zagotovimo normalne pogoje za gospodarjenje, brez velikih eksperimentov, brez tega, da danes uvedemo nek davčni sistem, ki velja pol leta, pa potem to spreminjamo, pa prije naslednja vlada, pa to spet spreminja, to je samo negotovost, ki škoduje kakršnikoli predvidljivosti in doseganju boljših rezultatov. Koraki, ki so potrebni, pa tudi če so krajši, morajo biti koraki, ki ostanejo, ne, ki prinašajo stabilnost v gospodarsko okolje, ki zmanjšujejo birokratska bremena za doseganje boljših poslovnih uspehov, ki omogočajo podjetnikom, da sami presodijo, kam se splača investirati, ne pa da država od njih pobira dodaten denar in potem država iz enega centra investira, ne, na podlagi vseh drugih logik, razen podjetniških. Ključen ukrep pri tem je debirokratizacija. Slovenija je svetovni prvak po številu zakonov in drugih državnih predpisov na prebivalca. Svetovni prvak smo. Če bi se pokali podeljevali, bi dobili zelo velikega. Naslednji bi bil pol manjši. Kdo pri zdravi pameti se lahko znajde v okolju, kjer velja 20.000 predpisov? V državi z 2 milijonoma prebivalcev. Mi smo dali naš program za vsak nov predpis, če bomo vodili vlado, bomo dva obstoječa ukinili ali združili, skratka poenostavili stvari. Zdaj, če pogledamo zadnje leto, stvari so tekle popolnoma v obratno smer, seveda mi nismo imeli škari in platno v rokah. Naslednja stvar je decentralizacija. Kje piše, ne, prej sem omenil ta primer stanovanskega sklada, ampak kje piše, da morajo biti vse državne institucije v enem centru, v Ljubljani. To je seveda fajn za pač tistega, ki se je rodil v Ljubljani, pa je mu šolo en korak zraven, pa ima zdaj še službo 2 koraka stran, ne, to je fajn. Ne.
ampak ne, tam, kjer so institucije, tam, kjer je koncentracija znanja, vedenja, pristojnosti, tja gre tudi denar, ne, tja gre potem tudi razvoj in danes imamo situacijo v Sloveniji, kjer imamo nek centralni del, ki je po razvitosti predvsej nad evropskim povprečjem in potem večino ostale države, ki caplja za tem. Danes brujemo v krasni regiji v Prekmurju, ne, pač kjer svet je soncem obsijan, tam Prekmurska je ravan, ampak sonce je premalo. Ne. Potrebne so tudi investicije, potrebni so ukrepi, ki bodo zadržali mlade tukaj, tako da se bo Slovenija približno enakomerno razvijala in da bomo imeli, ko se rodimo, ali pa ko se rodijo prihodnje generacije, približno enake izhodišne možnosti za uspeh v življenju. Danes smo daleč od tega. Potrebujemo seveda tudi, in to je nek splošen temelj za harmonijo, za razumevanje, za sožitje v družbi, enakost pred zakonom. Brez delitve na tiste bolj poklicane, na tiste manj poklicane, na prvorazredne in na drugorazredne. Seveda potrebujemo tudi učinkovito upravljanje z državo. S tem imamo Slovenci od osamosvojitve naprej, da o tistem času prej ne govorim, velike težave. Zdaj, ko smo nazadnje sedeli na seji našega izvršilnega odbora, naš kolega, član izvršilnega odbora, Milan Čadež, rekel približno tole, ne, se opravičujem, če bom to malo po svoje povedal, ampak to sem si zapomnil. Ne. Rekel je, zdaj, ljudje vemo, ne, če rabite dobro meso, greste k mesarju. Če hoče, da vam izdela nekdo kvalitetno pohištvo, ne, greste k mizarju. Ne. In to se ljudem zdi normalno. Ne. Po drugi strani pa veliko ljudi misli, da je za vlado je pa vsak dober. A ne. Ne glede na znanje, izkušnje, popravne izpite, ne. Pa tudi če vlade prej ni videl niti od blizu, nima nikakršnih izkušenj z vodenje velikih sistemov, tudi če je na volitvah dobil 5 ali pa 10%, za vlado bo že dober. Rečemo mi iz lastne izkušnje, ne? Vlada je, katerekoli države, ne, tudi če je ta majhna, je najbolj kompleksen sistem, kar se tiče vodenja in upravljanja. Ne, povprečno veliko ministrstvo lahko v enem letu naredi veliko, velike koristi, ne, prispeva k velikemu napredku, lahko pa naredi tudi veliko škode. Ne, lahko tudi ne naredi nič, ne? In potem pač inercija naredi nekaj škode pa nekaj koristi. Skratka, upravljanje z državo nima primerjave in tukaj je pač popolnoma jasno, da je v Sloveniji nesposobna ali pa nesuverena vlada, vedno interes ozadi, ki potem vladajo na mesto vlade ali pa vladajo preko nje, ne, kot lutke ali pa celo mimo nje. Zdaj, zato, da bi se nekako vplivalo na rezultat volitev po volitvah ali da bi se neko normalno stanje v demokraciji, ko pač pred volitvami vlada predstavi programe, rezultate svojega dela, programe za naprej, opozicija predstavi svojo alternativo, kritiko vlade in potem ljudje presodijo na podlagi argumentov, ne, kdo si zasluži večje zaupanje, ne, pri nas je to iskrivi. Nekaj mesecev ali pa celo tednov pred volitvami in se pojavi, se lansira nek nov obraz. Ne, ta nov obraz pravi, vlada je slaba, opozicija pa še slabša, tretja pot je potrebna, mi nismo z ničemer obremenjeni. To, da nič ne znajo, seveda ni pomembno. Ne. Mi smo novo upanje in potem tako gre iz mandata v mandat. Seveda pol, ko se izkaže, da stvari ne funkcionirajo, ne, se vzorec ponovi. V Sloveniji smo šli doslej 3-krat zaporedoma na predčasne volitve, tudi 4. so blizu.
po vsej verjetnosti in krem staviti s komorkoli, da bomo spet priča poskusu podobnega vzorca. Ne. Kljub temu, da že da se ve, da takšni poskusi ne učinkujejo, pa se najbolj še vedno da do določene stopne stvari zmanipulirati. Ne. Kljub arabskemu pregovoru, ki pravi, vi lahko osla našemite v konja. Če to naredite dobro, mogoče lahko to stvar celo prodate na sejmu, ne, kakšnemu naivnemu kupcu, ampak s tem na konjski dirki ne morete zmagati. Ko pride do dirke, je potem... Pač, ko pride do dirke, se na semaforju pokažejo rezultati, ne? Poberejo se stave in potem mora miniti nekaj časa, preden se lahko kaj podobnega ponovi. Zdaj, kaj je nasprotje tega? Leti, nasprotje tega je meritokracija, se pravi, da se merijo učinki, tako pri upravljanju s podjetji, z državo, v javnem sektorju, ne, da so ta merila jasna, ne, da kriteriji za vse enako veljajo, da se kadruje po sposobnostih, ne, ne pa po tem, ali je nekdo prvorazredni ali drugorazredni, ne, in da se ne izključuje. Ne. Slovenska demokratska stranka je vedno pripravljena na sodelovanje na osnovi naših ustavnih vrednot. Zdaj, vedno so teme pred volitvami, ko vlada pade, ko se vnamejo razprave, kakšne so alternative. Zdaj, ali lahko se stavimo neko vlado, ki bo brez ideologije, ki ne bo odpirala ideoloških tem. Ne, ponavlja se to v Sloveniji kot slab šlager že ne vem koliko časa. Ne. Pridejo iz Dražgoš pa pravijo samo, da se ne bo odpiralo ideoloških tem. A ne. Vemo, kam tukaj pes taco moli. Ne. Zdaj, po drugi strani je pa jasno, ne, z volilnim sistemom, kakršnega v Sloveniji imamo, ne, lahko zgradite neko delujočo večinsko koalicijo zgolj na osnovi tega, kar imamo Slovenci zapisano v ustavo. Ne. Slovenci imamo v našo ustavo zapisane ustavne vrednote. Ne, stvari bile danes v Sloveniji drugačne, če bile te vrednote nek mainstream, ne, neko srednji tok, ki bi ga vsi zagovarjali, ne pa, da se to vedno ruši, pa ko pride odločba ustavnega sodišča, ki nekomu ni všeč, pa se jo pač ne spoštuje, ne glede na to, da ustavi jasno piše, kaj je treba storiti in da je tukaj tudi odločitev edinega organa, ki lahko presoja, kaj je v skladu z ustavo, če izbruhne spor med različnimi institucijami. Torej, Slovenija ima neko prihodnost, samo če bo možno neko večinsko poenotenje oziroma dobro prihodnost, samo če bo možno neko večinsko poenotenje okrog te ideologije. Ne. Zdaj, to, kar smo zapisali v slovensko ustavo, je plod dogajanj v času, ki smo jih delno videli na teh spotih, je plod truda, žrtev ljudi, kot je bil dr. Jože Pučnik, ne, je plod rezultata na plebiscitu, ne, kjer smo Slovenci empirično dokazali, ne, kaj si želimo in je to edini trenutek v naši zgodovini, ko si je slovenski narod dejansko pisal sodbo sam. In danes smo na neki točki, ko žal to ni več samoumevno, ne, ko je treba prepričevati, ko moramo prepričevati en drugega, da to, kar piše v ustavi, ne, so, je ideologija, ne, absolutno, je ideologija demokratičnih vrednot, ne, je ideologija parlamentarne demokracije, ne, ne kakšne druge, ne, je ideologija enakosti pred zakonom, je ideologija svobodnega podjetništva, ne, je ideologija visoke stopnje zaščite svobode govora, svobode zborovanja, ne, človekovih pravic, osebnostnih pravic,
pravice do dostojanstva, če hočete. Slovenska ustava prepoveduje praktično delitev na prvo in drugo razredne. Glejte, in to je naša ideologija. In ko bo to večinsko sprejeto, ne, potem bo tako, kot pojemo v naši državni himni. Sloveni so stranke, ki imajo težave s tem. Ne. So stranke, ki jemljajo to, kar piše v slovenski ustavi, tako za mal poljubno. Mi vse te stranke vabimo, da mal premislijo o tem. Ne. Vabimo tudi tiste, ki strajno, kljub temu, da so naša vrata odprta, zavračajo sodelovanje, ne. Vabimo jih, da po 75 letih pridejo iz gozdov, nehajo živeti v preteklosti, da pridejo z gozdov, da nehajo živeti v preteklosti in da se obrnejo k prihodnosti. Samo tako bomo lahko v Sloveniji zaživeli plebiscitne sanje. Vrata Slovenske demokratske stranke so bila in bodo tudi v prihodnje odprta za sodelovanje. Naj bo o tem dovolj, predlagam, da danes preostanek večera namenimo temu, da nagradimo tiste, ki so dosegli najboljše rezultate pri delu in naporih naše stranke, da se družimo, poveselimo pa da pogledamo na življenje malo tudi za lepše plati. Iskrene čestitke ob 31. rojstnem dnevu naše velike družine. Ostanite ponosni in pogumni, kot je dejal dr. Jože Pučnik. Bog živi našo domovino, Bog živi ves slovenski svet. Hvala lepa. Na pot odhajajo, nas mučajo.
vročina sveta naj pokažejo, da so svobodni Sloveni doma. Naj se druščina ta skupaj z nami doma pod svojo zastavo bori. In naj svet ta spozna, da dežela je ta dežela pogumnih ljudi. Ponesimo v svet ime Slovenija, naj zastava naša prapola, naj zdravljica se sliši do neba, junakom našim naj igra. Ponesimo Spoštovane gospe in gospodje, prehajamo na slovesno podelitev zlatih znakov SDS za dolgoletno delo članov na lokalni in državni ravni. Slovenska demokratska stranka vedno znova dokazuje, da je ne le največja, ampak tudi najbolje organizirana. Ko je potrebno, se v delo vključi na stotine članov po vsej Sloveniji. Ne nazadnje se to izkazuje na volitvah, kjer iz leta v leto beležimo zmagovalne rezultate. Člani in podporniki za stranko delajo prostovoljno, v svojem prostem času, brez posebnih nadomestil. Zato najbolj aktivne vsako leto nagradimo za dosežene uspehe ter tako izkažemo hvaležnost za njihove dolgoletne, nesebične napore. Na današnji slovesnosti bomo podelili najvišja priznanja za leto 2019. Priznanja bodo podelili predsednik Janez Janša ter podpredsednika Slovenske demokratske stranke Jelka Godec in dr. Milan Zver. Vabljeni na oder. Pri podeljevanju bosta pomagala mlada pomočnika Katarina Gomboši in Jan Sobjak iz Beltinec. Dame in gospodje, zlati znak prejme Marija Ana Kožnik. Marija Ana Kožnik iz Ljubljane je članica stranke od leta 1998. Že od začetka je vpeta v vodenje četrtnega odbora Dravlje, en mandat je bila predsednica, tri mandate četrtna svetnica, en mandat članica izvršilnega odbora, na ravni mestnega odbora, deluje pa tudi v ženskem odboru. Spomnimo se kot neumorne vztrajnice na shodih pred sodiščem. V dolgih letih delovanja v četrtni skupnosti je pridobila številne izkušnje in znanja, ki jih uspešno prenaša na mlajše generacije. Deluje zavzeto in odgovorno. Svojim prijaznim in nevsiljivim pristopom zna približati program in vrednote Slovenske demokratske stranke vsakemu človeku, zato je nepogrešljiva tudi pri terenskem delu.
Marija Ana Kužnik je dobra, načelna, poštena in pokončna Slovenka, ki skupaj z družino živi za stranko in tako v svojem okolju uživa velik ugled. Gospod. Zlati znak prejme gospa Ida Medved. Ida Medved je članica mestnega odbora v Ljubljani od leta 1994. V 25 letih si je izkušnje nabirala z delom v različnih organih stranke, od strokovnega sveta, delavske zveze in ženskega odbora. Aktivno je sodelovala v vseh volivnih in referendumskih kampanjah, že tretji mandat je predsednica četrtnega odbora, drugi mandat svetnica v mestnem svetu in trikratna kandidatka na volitvah v državni zbor. Je tudi podpredsednica kluba seniorjev in seniork na državni ravni. Ida Medved je izjemno dobrovoljna, povezovalna, delovna in požrtvovalna. Preprosto je nepogrešljiva pri organiziranju in izvajanju volivnih aktivnosti od vrat do vrat, s čimer je odbor v zadnji kampanji dosegel enega od najboljših rezultatov doslej. Zlati znak prejme gospod Ivan Mijošek. Ivan Mijošek je član stranke v Rogaški Slatini od leta 2006, vpliven podjetnik in predsednik več društev. Vsa leta je član izvršilnega odbora na lokalni ravni ter glasen in ustrajen zagovornik načel in stališč stranke v občinskem svetu, kamor so ga občani izvolili že štirikrat. Je član foruma za kmetijstvo in podeželje na državni ravni. Vsako leto sodeluje pri organizaciji zdaj že tradicionalnega letnega Pučnikovega pohoda na Boč. V zadnji volivni kampanji je vodil volivni štab doktorja Vinka Gorenaka, ki je v tem okraju dosegel enega najboljših rezultatov doslej. Na svojem zemljišču vedno brezplačno odstopi prostor za jumbo plakat, ki ga tudi sam postavi. Je močan finančni podpornik stranke, kot uveljavljen lokalni politik in uspešen podjetnik, pa je tudi pomemben mnenjski voditelj. Zaradi,
Zaradi zadržanosti gospoda Mjoška je priznanje prevzel predsednik občinskega odbora SDS Rogaška Slatina, gospod Darko Cvrlin. Zlati znak prejme gospod Andrej Stramlič. Andrej Stramlič je član mestnega odbora SDS Maribor, kjer je že od leta 1996 vpet v politično življenje odbora, tako na mestni kot na krajevni ravni. Dva mandata je bil predsednik krajevne skupnosti Malečnik, že od leta 1991 je svetnik v tej skupnosti, dva mandata pa je bil tudi mestni svetnik na listi SDS. Je član vodstva mestnega odbora Maribor. Od tega je bil tri mandate podpredsednik, eno leto je upravljal tudi funkcijo vršilca dolžnosti predsednika. Dvakrat je kandidiral na volitvah v državni zbor. Julija lani je bil ponovno izvoljen za predsednika kluba seniorjev in seniork mestnega odbora. Andrej Stramlič je pokončen Slovenec, odlikujejo ga vestnost, doslednost in ustrajnost. Z vpetostjo v širši družbeni prostor pomembno prispeva k oblikovanju javnega mnenja in k priljubljenosti stranke, kar v mestnem okolju, kot je mariborsko, ni enostavno. Zlati znak prejme gospod Boris Šviligoj. Boris Šviligoj je eden od prvih članov odbora v občini Brda, od začetkov član vodstva in vedno v prvih vrstah, kot vojak pripravljen na vse. Že 26 let neumorno in predano so ustvarja lokalno politiko z visokim zaupanjem med občani, ki so mu že četrtič podelili mandat občinskega svetnika. Boris Šviligoj je spiritus agens vseh volivnih in referendumskih kampanj, organizator prireditev in plakatiranja, aktiven je tudi pri organizaciji strankarskih dogodkov po Sloveniji in je vedno pripravljen pomagati po svojih močeh tudi pri različnih občinskih projektih. Trenutno aktivno dela na projektu pridobivanja sredstev za nakup defibrilatorjev v občini Brda. Svojim odgovornim delom in prijaznim odnosom do soljudi dviguje ugled stranki in je pomemben javnomnenjski voditelj. S podelitvijo zlatega znaka se Borisu Šviligoju zahvaljujemo za dolgoletno predano delo, željo, da nadaljuje na tej poti naprej. Naj omenim, gospod Šviligoj nas je danes počastil s svojim šampancem in ga boste lahko poskusili po končani prireditvi. Zlati znak prejme gospa Patricija Šulin.
Patricija Šulin je v aktivno politično življenje stranke vstopila leta 2006. Leta 2009 je postala predsednica ženskega odbora Goriške regijske koordinacije, leto pozneje pa predsednica mestnega odbora Nova Gorica. Istega leta je bila izvoljena v mestni svet in postala vodja svetniške skupine, kmalu zatem predsednica Goriške regijske koordinacije, leta 2013 pa članica izvršilnega odbora na državni ravni. Leta 2012 je vstopila v državni zbor kot nadomestna poslanka, leta 2014 je bila izvoljena za evropsko poslanko. Patricija Šulin je v relativno kratkem času z lokalnega nivoja delovanja prešla na državni in mednarodni politični parket, kjer je ponosno in spoštljivo zastopala interese slovenske države in Slovenske demokratske stranke. Svojo blago naravo, pridnostjo, uglajenostjo in ustrajnostjo je vzor številnim mladim ženskam, ki vstopajo v politični prostor in imajo ambicije prevzemati odgovornost na najvišjih in najbolj odgovornih položajih. Zaradi zadržanosti gospe Patricije Šulin bo priznanje prevzel član mestnega odbora Nova Gorica, gospod Bine Matoh. Zlati znak prejme gospa Marija Volavšek. Marija Volavšek je že 15 let članica SDS Šentjur. Optimistični in delovni Mariji nikoli ni bilo težko izraziti lastnega mnenja, zastopati programa in vrednot stranke, slovenstva in slovenske osamosvojitve. V času aktivne delovne dobe je kot vodja mednarodno uspešnega podjetja predstavljala pomemben člen gospodarskega življenja občine, svoj vpliv v prid enakomernemu razvoju občine in domačega kraja je znala dobro uveljaviti tudi v času svojega mandata kot občinska svetnica. Zaradi svojega položaja v gospodarstvu je bila vedno tudi pomembna mnenjska voditeljica. V zadnjih letih se politično udejstvuje kot predsednica kluba seniorjev in seniork v lokalnem odboru, svojo energijo, spodbudami in nasmehom pa vliva voljo in veselje do dela vsej ekipi občinskega odbora. Zlati znak prejme gospod Darko Zadel. Darko Zadel je član SDS z dušo in telesom od leta 1999. Čeprav redko beseden in nevedno v ospredju, stranki neomajno stoji ob strani v lepih, še zlasti pa v težkih trenutkih. V času, ko se je odvijal politično montiran proces Patria, se je redno udeleževal zborovan pred sodiščem v Ljubljani. Po volitvah leta 2015, ko je občinski odbor Pivka zaradi slabih rezultatov na državnozborskih volitvah zašel težave, je bil edini brezpogojno pripravljen prevzeti predsedniško mesto z obljubo, da odbor do naslednjih volitev okrepi. Svojo napoved je več kot uresničil.
Leta 2018 je SDS Pivka na državnozborskih in občinskih volitvah dosegla odlične rezultate. Okraj je dobil poslanca, občina županjo iz vrst SDS, rezultate pa so občutno izboljšali tudi na volitvah v Evropski parlament leta 2019. V tem času se je odbor okrepil tudi s številnimi novimi in mladimi kadri, pridobljenimi z njegovim vsakodnevnim, neutrudnim, srčnim, nesebičnim in odgovornim delom. Zlati znak prejme gospod Alojz Zorn. Alojz Zorn je član Slovenske demokratske stranke v Piranu od njene ustanovitve leta 1990. Več mandatov je bil predsednik odbora in član izvršilnega odbora. Trenutno je predsednik nadzorne komisije. Dva mandata je bil občinski svetnik in dvakrat je kandidiral za poslanca v državnem zboru. Aktivno je sodeloval v vseh referendumskih in volivnih kampanjah, bil je vodja volivnega štaba in vodja kampanje od vrat do vrat, ure in dneve preživel na stojnicah in s tem bistveno prispeval k izboljšanju volivnih rezultatov. Kot zdravnik je Alojz Zorn poznan v celotni primorski regiji. Delo mu omogoča stik z ljudmi, njegova prijazna, odprta in prisrčna narava pa pristen odnos, preko katerega se prepoznavajo tudi vrednote Slovenske demokratske stranke. Kljub zavidljivim letom se še vedno udejstvuje na področjih kulture in športa, veliko zaslug ima tudi za izid knjige o uršulinkah na Primorskem. Vsem dobitnikom zlatega znaka iskreno čestitamo. Najlepša hvala. Lahko greste dol, ja. Aha, še fotografija. Spoštovani gospe in gospodje, prehajamo na podelitev diamantnega znaka SDS. To je najvišje priznanje, ki ga lahko prejme član Slovenske demokratske stranke. Diamantni znak Slovenske demokratske stranke za leto 2019 prejme Jože Korže.
Jože Korže, član občinskega odbora Šentjur, je član stranke od leta 1994. Kot sin klenega slovenskega kmeta je kmalu spoznal, kaj je trdo in pošteno delo. Življenje ga je izoblikovalo v konstruktivno kritično osebnost, ki je še pred osamosvojitvijo večkrat nastavila ogledalo prejšnjemu režimu. Ko je zavela slovenska pomlad, je seboj takoj potegnila tudi Jožeta Koržeta. V času demonstracij na Roški cesti, osamosvajanja in prvih demokratičnih volitev je kljub delu v železarni Štore in doma na kmetiji vedno našel čas za širjenje idej slovenske pomladi v lokalnem okolju. Prvi uspehi so se pokazali že ob volilni zmagi doktorja Pučnika v Šentjurju. Leta 2002 je prevzel vodenje občinskega odbora. Pod njegovim vodstvom je Šentjurski odbor postal eden najuspešnejših in dobro delujočih odborov v regiji, kar se je pokazalo v volilnih uspehih. Povečali so število svetnikov v občinskem svetu, stranka je dobila svojega župana, poslanko v državnem zboru, svetnika v državnem svetu in vedno dobre rezultate na volitvah v Evropski parlament. Jože Korže je bil v svoji politični karieri 6 mandatov občinski svetnik, 2 mandata podžupan, 1 mandat državni svetnik in predsednik Celjske regijske koordinacije. Še vedno je član okrajne volilne komisije in aktivno sodeluje pri volilnih aktivnostih odbora. Poleg tega je član 2 odborov pri Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije in član senata za reševanje pritožb nad delom policije. Vse njegovo delo je bilo vedno usmerjeno v dobro lokalnega prebivalstva, enakomernega razvoja občine in Slovenije. Danes je upokojen in skupaj z ženo na manjši kmetiji uživa sadove svojega dela. Z občutkom za pravičnost in pravo mero kritične distance pomaga mlajšim generacijam spoznavati in živeti vrednote slovenske pomladi.